Lepo pozdravljeni na srednji šoli Veno Pilon. Moje ime je Katja Poljšak in če bi se srečali v razredu, bi vas pozdravila s Hallo, wie geht's? Ja, poučujem nemščino. Enega od treh jezikov, za katerega se lahko ob vpisu odločite, da bo vaš drugi tuji jezik. Izberete pa lahko tudi italijanščino ali francoščino. No, pa pojdimo lepo od začetka. Naša šola ima že kar dolgo tradicijo. V letošnjem letu praznujemo njeno 70-letnico. Pa vendar v njej kar prekipeva od mladostne energije. Na šoli je okrog 500 dijakov dveh programov, gimnazije in predšolske vzgoje. V sklopu šole je tudi dijaški dom. Ker poslušate to predstavitev, se verjetno zanimate za program gimnazija. V letošnjem letu razpisujemo dva oddelka, se pravi, sprejeli bomo največ 56 dijakov. V predstavitvenem videu ste lahko videli naše prostore ter začutili utrip življenja in dela na šoli. Moja naloga je, da vam podam nekaj konkretnih informacij o programu gimnazija. Potrudila se bom, da bom izčrpna in ne predolga. Verjetno pa vas zanima, kako bo izgledal vaš vsak dan na šoli. Tu lahko vidite urnik za letošnji prvi letnik. Kot vidite, je na urniku nekaj več ur, kot ste bi jih bili vajeni v osnovni šoli. Tudi pouk začenjamo malo prej, že ob 7.10. Končamo pa med 13. in 13.45. Vmes je še pauza za toplo malico, dolga eno šolsko uro. Sedaj pa k predmetniku, kjer bi začela z obveznimi in nadaljevala z izbirnimi predmeti. Vsa štiri leta boste imeli naslednje predmete: slovenščino, matematiko, angleščino, kot drugi tuji jezik, pa nemščino, francoščino ali italijanščino, pa še zgodovino in športno vzgojo. Triletni predmeti so geografija, biologija, fizika in kemija, ki pa jih imate lahko tudi v četrtem letniku, če si boste katerega od teh predmetov izbrali za maturo. Enoletni obvezni predmeti so informatika, glasba in likovna umetnost v prvem letniku, sociologija v drugem letniku, psihologija v tretjem in filozofija v četrtem letniku. Informatiko lahko vzamete tudi kot izbirni predmet v drugem letniku, o tem malo kasneje. Sociologijo in psihologijo pa lahko izberete tudi za maturitetni predmet. Izbirne predmete boste imeli v drugem, tretjem in četrtem letniku. Izbirne predmete drugega in tretjega letnika sem razdelila v dva sklopa, da bo bolj razumljivo. Torej, če boste v drugem letniku izbrali tretji tuji jezik, spet izbirate med nemščino, italijanščino in francoščino, naprimer, če imate italijanščino kot drugi tuji jezik, lahko za tretji tuji jezik vzamete nemščino ali francoščino. No, in v tem primeru boste imeli v drugem letniku eno uro tujega jezika in dve uri informatike. V tretjem letniku pa tri ure tretjega tujega jezika. Tu bi rada poudarila, da pouk tretjega tujega jezika poteka bolj kot jezikovni tečaj, kjer dijakom približamo osnove jezika. Poudarek je na besedišču in uporabnih besednih zvezah, manj pa na slovnici. Zdaj pa k sklopu B. Če boste v drugem letniku izbrali študij okolja, boste imeli ta predmet dve uri in eno uro informatike. V tretjem letniku pa dodatno uro fizike, kemije in biologije, kjer boste obravnavali snovi, ki jih ni v rednem programu teh treh predmetov, naprimer astronomijo pri fiziki. Izbirni predmeti so tudi v četrtem letniku. In sicer gre tu za predmete, ki si jih izberete in jih boste opravljali na maturi. Število ur posameznega predmeta
je odvisno od tega, koliko ur ste ta predmet že poslušali v prejšnjih 3 letih. Naprimer, če izberete geografijo, boste imeli 4 dodatne ure, pri tujem jeziku 2, pri sociologiji in psihologiji pa kar 6, ker sta to sicer enoletna predmeta. V predstavitvenem prispevku so že bile omenjene obvezne izbirne vsebine. To so dejavnosti, ki jih morajo dijaki gimnazijskega programa opraviti izven rednega pouka. Izvajajo se v obsegu 300 ur in sicer po 90 ur v prvem, drugem, tretjem letniku ter 30 ur v četrtem letniku. Za del teh ur poskrbimo na šoli, s športnimi in kulturnimi dnevi, pa z delavnicami in ekskurzijami. Razliko dopolnite pri obšolskih dejavnostih, naprimer različnih krožkih, tekmovanjih, pa sodelovanjem na prireditvah in projektih in tako dalje. Poleg tega pa šola prizna dijaku 20 ur obveznih izbirnih vsebin tudi za dejavnosti, ki se jih dijak organizirano udeležuje izven šole. Sem spada obiskovanje glasbene šole, pa športni treningi, aktivno sodelovanje v društvih in organizacijah. 10 ur pa vam pripada tudi za udeležbo na tečaju cestno-prometnih predpisov in tečaju prve pomoči. Omenjeno je že bilo, da je na gimnazijskem programu več snovi, več nalog, hitrejši tempo dela kot na osnovni šoli. Zato nekaterim dijakom omogočamo prilagoditve šolskih obveznosti, da svoje šolsko delo lahko uspešno usklajujejo z organiziranimi izvenšolskimi dejavnostmi. Sem spadajo športniki, pa kulturniki, največkrat glasbeniki. Naproti jim pridemo z napovedanimi spraševanji in tudi siceršnjimi prilagoditvami, če je potrebno. Prilagajamo se tudi dijakom, ki pridobijo odločbo Zavoda za šolstvo. Spremljamo pa tudi nadarjene dijake. No, in ko se dijaki uspešno prebijajo skozi 4 leta šolanja, jih čaka zrelostni izpit. Gimnazijski program se namreč konča s splošno maturo, ki jo dijaki opravljajo z 5 predmetov. 3 so obvezni, 2 pa izbirna. Obvezni predmeti so slovenščina, matematika in tuji jezik, izbirne pa sem omenila že prej. Biologija, kemija, fizika, zgodovina, geografija, psihologija, sociologija in drugi tuji jezik. Zaključek izobraževanja pa poleg obvezne mature spremljajo tudi bolj prijetni dogodki, ki se jih dijaki še dolga leta spominjajo. Naj omenim maturantski ples, pa maturantsko ekskurzijo. Smo namreč ena redkih šol, ki sama organizira maturantsko ekskurzijo. Dijaki se v središču Ajdovščine poslovijo z maturantsko četvorko, z rožico in kakšno lepo mislijo pa tudi od svojih profesorjev. Po opravljeni maturi se lahko dijaki vpišejo na enega od univerzitetnih programov, na visoko strokovno šolo, višjo strokovno šolo. Če pa so se odločili, da je bilo dovolj in da ne želijo več študirati, lahko v enoletnem poklicnem tečaju pridobijo poklic. Zdaj pa še nekaj besed o opisnem postopku, se pravi, kako in kdaj se lahko vpišete na našo šolo. Prijavo opravite na osnovni šoli, kjer vas bodo svetovalne delavke vodile skozi vas postopek. Rok za prijavo je letos 4. april. Se pravi, do 4. aprila boste na osnovni šoli spomnili prijavnico, jo tam oddali in z osnovne šole jo bodo poslali na srednjo šolo. Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport na to 8. aprila na svoji spletni strani objavi, koliko prijav je prejela posamezna srednja šola. Tisti, ki bi si mogoče še premislili, imajo do 25. aprila
aprila možnost prenosa prijave na drugo srednjo šolo. V začetku junija pa s šole, na katero ste se prijavili, dobite obvestilo o morebitni omejitvi. Na naši šoli je na gimnazijskem programu praviloma ni, oziroma vabilo k vpisu. Vpis bo med 16. in 21. junijem. Takrat kandidati osebno pristopite k vpisu. Rada bi še enkrat poudarila, da se trudimo, da bi se novi dijaki na naši šoli počutili dobro. Zato je že prvi šolski dan nekaj posebnega. Naši četrtošolci pozdravijo prvošolce. Jim dajo kakšen koristen napotek za lažje preživetje na šoli in jim pripravijo kaj sladkega ali manjše darilo. V mesecu septembru ima razredna skupnost s svojim razrednikom spoznavni dan, ki si ga popestrijo z družabnimi igrami in drugimi dejavnostmi. Namen tega dne je, da se dijaki bolje spoznajo in povežejo med sabo in z razrednikom in se posledično bolje počutijo na šoli. Višji letniki v septembru organizirajo tudi krst prvošolcev, ker na sproščen in zabaven način sprejmejo prvošolce v šolsko skupnost med pilonovce. Če ste kaj preslišali ali bi želeli izvedeti več, obiščite našo spletno stran, kjer boste v zavihku za bodoče dijake našli vse informacije v zvezi z našo šolo in z vpisom. Lahko pa nam sledite tudi na Instagramu ali Facebooku. Na YouTubeu pa objavljamo posnetke, prireditev in raznih dogodkov, da boste lažje začutili, kako živi in diha naša šola. Ne samo prvi dan in prvi mesec, vsa štiri leta se trudimo, da bi se ob nas in z nami razvili zadovoljne in samozavestne odrasle, da bi razvili realno samopodobo in da bi izkusili, da je poraz premagljiv, vi pa ob njem rastete. Če vas zanima karkoli v zvezi s šolo ali z vpisom, se lahko obrnete na našo svetovalno delavko, gospodino Vrčon. Lahko ji pišete na elektronski naslov, ki ga vidite na ekranu, lahko jo pokličete po telefonu. Tako, prišli smo do konca predstavitve. Prosila bi vas še, da skenirate QR kodo in izpolnite anketo. Hvala. Od vas se poslavljam in vas vabim, da se nam pridružite še v klepetu. Vprašajte, če vas kaj zanima, pokomentirajte. In če se odločite za srednjo šolo Vinopilon, nasvidenje jeseni. Srečno!